kavalni del je v bistvu zelo lep, ker je v samem središču mesta Koper, kot vidite za mano. Največkrat je voda tukaj zjutraj lepo mirna, tako da je kot en bazen, ampak za triatlonce bo to še posebej dobro, ker plavajo v morju in bo nekoliko več vzgona, tako da bojo se mi zdi dobri časi in se ni nič zabati. Kolesarski del je za Slovenijo značilen, tako da imamo nekaj klancev, ravnin, spustov, tehničnega dela. Mislim, da se bo tukaj dirka najbolj odločila v smislu, ali bojo neki pridobili na sponih. Nekateri bodo pridobili na tehničnem delu, se pravi na spustih, pa bo pa seveda vse odločil tek. Ja, tekaška je pa tudi zelo lepo speljana, spoh zdaj, ko je nova promenada tukaj od Kopra do Izole. In postaje bojo tudi na vsakih 2 km, tako da bo dosti zapit. Zelo hitra, moram reči, ker je vse na ravnina in pa tudi dosti bo srečevanja z nasproti. Tekmovalci, ki bojo nasproti tekli, tako da je fajn za primerjavo, da vidiš vmesne čase, kje, koliko zaostajaš, kje si zraven, nisi. Da, iz tega vidika je zelo dobra tekaška proga. Moj nasvet je, da se imaš pod nadzorom, kar pomeni, da veš, kaj delaš v vsakem momentu. Če te zanese na začetku z prehitrim štartom, lahko kmalo pol plačaš. Tako da potrebno je priditi od začetka do konca v enakomernem ritmu. To se mi zdi, da bo tudi na koncu najhitrejši rezultat. Formula bi bila pač dobro plavati, ampak v tem primeru tega Ironmana v Sloveniji polovičnega mislim, da bo kolo najbolj odločilno. Kajti tisti, ki je moč na kolesu, bo imel tudi če noge pol zateči. Tako da z rezervo na klance pa bojo lahke noge ostale do konca.